vedno se mi je zdelo, da ne bom sreče našla izven sebe. Ne? In da bom srečo našla v sebi, ampak sama pa nisem mogla priti do tega nekako. Ne? Sem vedela, da nekje nekaj mora biti, pa neka pot mora biti za dosež to, ne? Ampak nisem točno vedela, kje naj to najdem. Ne? Tako, nekje sem imela občutek, da nekje tam na Tibetu so nekje so že vedli. Ne? Tako, veš, delali so na tem, ja. Delali so na tem, ne? Oni so tisočletja posvetili samo temu. Mi smo precej na ven delali, Evropejci, ne? Ja. To so pa precej na noter raziskovalne. Ja, v bistvu tudi tibetanska beseda za budista je nangpa. In nang pomeni noter. Ne? Mm-hmm. To pomeni, da je tist človek, ki išče srečo znotraj, ki išče dosežke znotraj sebe. Ne? In pri temu pridemo do enega zelo pomembnega koncepta v budizmu, ne? Ki je to, da v bistvu mi imamo v sebi izvirno dobroto. Mm-hmm. In to je čist nasprotno mogoče od krščanske ideje o izvirnem grehu. Ne? V budizmu pravimo, da smo v sebi, v svojem bistvu, da smo vsi že popolni. Buda je učil, da smo mu vsi enaki. Ne? Buda ni rekel, jaz sem dosegel razsvetljenje, zdaj pa dajte molit k meni, pa vam bom jaz pomagal, da bo šlo vse v redu v življenju. Ne? Buda je rekel, ne, jaz sem dosegel razsvetljenje in čist vsak od vas lahko doseže isto kot jaz. In je učil darmo kot pot do tega razsvetljenja, ki je dosegljiva vsakemu živemu bitju. Mm-hmm. In to se mi zdi tako zelo zanimiv koncept tudi, ne? Ja, mislim, mi je zelo všeča, ne? Ne vem, če si bila vzgajena v krščanskem duhu, jaz sem ne bil. Čist. Ne čist. No, ampak večina niti, ljudi... Ne, v bistvu. A niti ne? Ne. Ampak ja, če, jaz mislim, če je nekaj celostno ali pa popolno znotraj nas, je, da sta oba aspekta v nas. Ne? Uh-huh. Se pravi, ultimativna ta dobrota ali pa Bog, kako reče v krščanstvu. Ne? Uh-huh. In ta Satan, ki je pa drugi pol. Ne? Ampak če je vse Bog, potem ima vključeno to noter. Ne? Uh-huh. In če gledamo zdaj nase, mi itak vsaka se mal poglobi mogoče v vzhodnjaške filozofije, hiter vidi, da v bistvu vse, kar zaznavam, se dejansko v men dogaja. Ne? Tako da ne moraš glih reči, da obstajam jaz pa zunanji svet, ampak to je vse nekako prepleten, vse je neka juha, vse je zavest v bistvu iz moje perspektive. Uh-huh. A ne? In zdaj, če obstaja zlo, kjerkol, je to zelo v men, ker vse sem jaz. Če ostaja dobro, ali pa Bog, to je tudi v mena. Ne? Uh-huh. Tudi, ja, mislim, zdaj sem malo zmešal vse skupaj, ne? Ampak tako je moja pot bila, tudi, da mešam vse stvari, ki mi pride nasproti v življenju. Ne? Ne, pa se je ful dobro o tem razmišljati. Ne? To so pomembne stvari za razmišljati o temu. Ne? Ja. V budizmu recimo to razlagajo nekakor dva pola vsakega človeka, ne? Ampak tako, da imamo v sebi vsi naravo Bude, temu se reče Budova narava, ki je popolna, ne? Ampak zaradi tega, ker zaznavamo sebe kot jaz in se s tem nekako ločimo od vsega ostalega kot drugo, zaradi te dualnosti, potem nastanejo vsa ta negativna čustva, ne? Vse te negativna stanja uma, kakor so, ne vem, poželenje, sovraštvo, ljubosumje, zavist, pač vsa negativna stanja uma. In iz teh negativnih stanj uma nam je uspelo nekako, kako bi se reklo, zakriti to svojo naravo. Ne? Tako da ni, ta negativnost ni nek drugi pol, ki je protko enako močen, ampak je samo nekako naše navade, s katerimi nam je uspelo zakriti svoje bistvo. Ne? Aha, se pravi, ta pozitiven pol dost močnejši, oziroma to je resnica, to je pa neka zavesa. Čez... Ja, začasna v bistvu. To je pomembno, ne? Da je začasna. Ne? In s tem, ki meditiramo, ne, nam ni treba iti, ne vem, na Tibet pa najti nekaj egzotičnega, nekaj novega, ne, ampak v bistvu nekako samo poskušamo odkriti to svoje bistvo, ne, in dovoliti temu bistvu, da nas vodi, namesto, da nas vodijo ne, vse te naše navade, ki so nastale z vsemi temi našimi negativnimi stanji uma, ne. In tako da v bistvu pot meditacije je samo odkrivanje svojega bistva, ne. In mogoče še ena zanimiva stvar je dokaz, da imamo to bistvo,
pozitivno, dobro, je to, da vsi iščemo srečo. Tudi v trpljenju iščemo srečo nekako, ne? Ja. In v bistvu vsako bitje, od najmanjše žuželke do človeka, do vseh bitij, ki jih tudi vidimo, ne? Vsi si prizadevamo najti srečo. Karkoli že zaznavamo, da ta sreča za nas je, to so različne percepcije potem, ne? Ampak vsi nekako, celo naše življenje iščemo srečo in se poskušamo znebiti stvari, ki nam preprečujejo srečo, ne? In v bistvu v budizmu s tem temu pravimo, da je to dokaz, da imamo to naravo v sebi, ne? Ker iščemo srečo. Ja, stremimo. Vsi si prizadevamo, stremimo k temu. K dobremu, ne? K dobremu nekako. Včasih smo sam zavedeni. Sami sebe se nekako zavedamo. Ja, mislimo, da je dobro, v bistvu pa delamo slabo, ne? Sebi in ja. Drugima. Ne? Ampak to je samo vprašanje časa, verjetno, da človek to vidi. Ne? Ja, nekako... Verjetno. Vprašanje časa, pa vprašanje, če dobimo te prave informacije nekako, ne? No, ampak sej, če imamo neomejeno časa, ja, mogoče enkrat bo sreča, da bojo prave informacije. Ja, tako da to se mi zdi zelo pomembno, no? Da si nekako, v bistvu vsi iščemo srečo, ne? In zdaj prvo vprašanje je, zakaj je ne najdemo, ne? Zakaj je tako težko to najti, ne? In odgovor na to je zato, ker ne vemo točno, kaj so vzroki te sreče, ne? Ker ne pogledamo v globje, ne? Ker gledamo samo na površini, ne? In pol pa, ker pa enkrat pogledamo malo globlje, potem vidimo, da nekaj, ker se nam zdi, da nam bo prineslo srečo, nam mogoče dolgoročno ne prinese kdih sreče, ne? Ampak mogoče si poslabšamo situacijo, ne? Se pravi, kaj pa rabimo, da to vidimo? V bistvu rabimo neko modrost, ne? Modrost. Rabimo neko modrost in do tega lahko pridemo šele... ko nekako ustvarimo prostor v sebi, da malček si lahko ogledamo, kako stvari delujejo, ne? Kako naš um deluje, kako resničnost deluje. Ne? In zato rabimo to formalno meditacijo, ker takrat nekako izklopimo vse zunanje motnje in se posvetimo nekako opazovanju sebe in opazovanju resničnosti. In se učimo tudi ne reagirati takoj, ne? Nekako. Ne? In v bistvu ustvarimo ta prostor, da vidimo malo globje, kaj nam res prinaša srečo in kaj nam potem prinaša težave, recimo. Ne? In v bistvu in tudi nekako vidimo, da imamo izbiro. Ne? Da ni v dani situaciji, da ni samo ena možna reakcija, ki jo naredimo avtomatsko, ampak lahko imamo še eno drugo, ali pa še dve, ali pa še tri druge, ne? In v bistvu nekako dobimo to svobodo v sebi, ne? Aha, da vidimo večji nabor, da sploh so na voljo različne. Da je na voljo več možnosti, ne? Možnosti, ja. Pa vidimo tudi mogoče malček dlje od prve reakcije na to, na te možnosti, ne? Se pravi, če lahko rečeva, mi zaznavamo stvari prek svojih čutil, čustev pa misli. Te tri stvari bi jaz nekako identificiral. In potem se lahko, ko se zaznava izvrši, se lahko naredi avtomatika, se pravi, jaz reagiram na to zaznavo, ki sem jo glih kar... Nekdo mi nekaj reče, recimo, to je dobro primer. Jaz vidim njegova usta, po zraku potuje valovanje, a ne, zvoka, jaz na bobnič to dobim in tukaj jaz skonstruiram to. In potem pa to zelo hitro jaz prevedem, kaj to pomeni za me, za moj jaz, a ne. In potem lahko reagiram recimo jezno ali pa uničim odnos, recimo, ne? Če greva v ekstrem. In zdaj, če mi dva sebe znava opazovati ali pa mava neko prakso, se ta prostor veča in lahko naredim nekaj drugega, kot kar to. Ne? V bistvu, mogoče ne vidim samo, kaj bi bilo najboljšte, kako bi bilo najbolj, recimo naravno, da reagiram, ne? Kadar me nekdo žali, ne? Ja. Ampak pogledam, če reagiram tako, kakšna bo posledica tega. Če reagiram drugače, kakšna bo posledica. Če reagiram z jezo, kaj bo to prineslo. Če reagiram sočutjem, kaj bo to prineslo. Če sploh ne reagiram, kaj bo to prineslo. Ne? V bistvu, ja, nekako vidimo malo več, kakor vidimo en korak naprej. Ne? Kakšna bo posledica mojega dejanja, moje reakcije. Ne?